da bo spet potrebno ulov na nove posle. V ustvarjanju sebe. Tri nasvete bi dal. Bodi vztrajen, bodi vztrajen, bodi vztrajen. No, mislim, da je tisti, ki nosi interes, moj interes s seboj v srcu, tisti, ki mi pomaga vstati, ko padem. No, to organizacijo podjetja Riko sem kot podjetnik ustanovil in seveda zaenkrat si se še vedno želim delati in se ustvarjati in vplivati na uspeh te organizacije in upam, da bo to moje delo potrebno v tej organizaciji in da ne bom postal nekega zaviralni faktor, ampak da se bo to lahko nadaljevalo do upokojitve in še naprej. No, jaz mislim, da mora vodja biti tisti, ki prižge luč na koncu tunela, ki mora ne ukazovati, ampak navdihovati. Navdihuješ pa najlažje s tem, da pokažeš cilje in navduši za te cilje svoje sodelavce. Mislim, da so glavni izzivi v vseh panogah enaki, da čim bolj začutimo svojega, seveda svojega sodelavca, to je zelo pomembno, da čim bolj začutimo svojega kupca, se pravi tistemu, kateremu prodajamo, kateremu bi radi zadovoljali neke potrebe, da čim bolj začutimo te potrebe, da čim bolj začutimo, kam bodo te potrebe šle, trende seveda, in seveda, da čim bolj spremljamo svojo konkurenco, tudi nove trende na trgu in seveda, da smo pri tem svojem delu čim bolj dosledni, čim bolj dobri, kvalitetni, čim bolj konkurenčni. Mislim, da se kaj veliko ne bo spremenilo. Mislim, da so pomembni, da se trudiš vsak dan, vedno znova, na dolgi rok, seveda in potem vse te vsakodnevne, kvantitativne spremembe pa seveda z dobrim delom seveda same od sebe privedejo do kvalitetnih sprememb. Tako da nimam nekih velikih vizij, moje vizije so v glavnem, da navdihujem svoje sodelavce in da jim pustim seveda čim več svobode v iskanju novih priložnosti. Zato, ker sem prepričan, da delamo zelo zanimivo delo tukaj v našem podjetju. Naš slogan pravi globalni inženiring za srečo ljudi in prepričan sem, da lahko si tukaj v našem podjetju, naši sodelavci, vsi od mlajših, tisti, ki bodo začeli delati, lahko ustvarjajo resnično svojo srečo, tako po profesionalni plati, kot tudi osebnosti.